Ne, takoj povem, da ne bo samo vsebina tega referata o partiji, ampak se bojim, da bo tudi forma partijska in ustavno zaradi pomankanja časa nisem imel možnosti, da bi tole res osvojil, tako da bo pač partijski referat malce branja. Zdaj pa k stvari sami. Kapitalizem kot produkcijski način je danes v največji krizi v svoji zgodovini. O tem smo na predavanjih Delavsko-pankrske univerze že obširno govorili. Tako predlani v okviru letnika posvečenega vprašanju financializacije, kakor lansko leto, ko smo se posvečali problematiki krize evrointegracije. V predavanjih tekom teh dveh let je bil objektivni, sistemski vidik krize kapitalizma celovito in izčrpno predstavljen. Da vzrok krize najprej tiči v padcu profitne stopnje, njene pojavne oblike pa na to zaostrujejo še posebnosti, kot so neravnovesje med centrom in periferijo in monetarna homogenost ter fiskalna heterogenost v primeru evroobmočja, na tem mestu zato predpostavljam in se temu ne bomo podrobneje posvečali. O predpostavki tega objektivnega momenta splošne krize kapitalizma se bomo zato raje posvetili vprašanju levice kot subjekta. Levice, ki mora iti onkraj logike zahtev in mora sama postati subjekt svoje lastne spremembe. Namesto tega, da na vladajoče apeliramo, kaj bi bilo dobro storiti, kot je bilo v največji meri značilno za gibanje Occupy in proteste proti varčevalnim ukrepom, ki smo jim bili in smo jim še vedno priča pri nas in drugod, je vprašanje potrebno zastaviti radikalno drugače. Kako lahko danes postavimo organizirano politično silo, ki bo sama sposobna izboriti pogoje za bolj pravično in svobodno družbo? Kakšni so torej pogoji nastanka sile, ki se bo lahko učinkovito zoprstavila nad vladi kapitala? Teza, da protesti, ki smo jim bili priča od pričetka krize, kljub svoji pomembnosti niso bili dovolj, da so bili prekratki, je v najbolj naprednih krogih svetovne levice že obče sprejeta. Razprava o močnejših, trajnejših in učinkovitejših političnih formah, ki bodo bolje opremljene za to, da artikulirajo glas nezadovoljstva, ko se ta ponovno pojavi, tako v resnici že poteka. Naš referat zato v prvi vrsti meri na to, da takšno razpravo, ki se kaže kot ena najpomembnejših nalog našega gibanja, začnemo in spodbudimo tudi pri nas. Napram temu zavračamo tiste tako imenovane leve alternative, ki našega boja nočejo opisati v register univerzalnosti. Greg Scharzer jih v svoji študiji No Local je Rnate opiše kot prepričanje, da so majhne etične alternative, ki lahko zgradijo male skupnosti, dovolj za zoprstavitev velikim korporacijam in morda celo dovolj za preobrazbo samega kapitalizma. Lokalizem izhaja iz prepričanja, da koncentracija politične in ekonomske moči nujno vodi v neenakost. Moč in velikost naj bi bila tako notranje momenta kapitalističnega proizvodnega načina in zato nujno slaba. Namesto tega nam lokalisti ponujajo urbane vrtičke, biogoriva in podobno, s čimer naj bi spodkopali, v tem primeru kmetijsko industrijo. Po tovrstnem prepričanju ima delavski razred v svojih rokah vse, kar potrebuje, da ustvarimo boljši jutri. Vendar se ob tem pozablja, da delavce manjka tako družbena kot politična moč, prav tisto, kar jih sploh dela za delavce, torej dejstvo, da so za preživetje prisiljeni prodajati svojo delovno silo in da so ločeni od produkcijskih sredstv. Organizacijska forma, ki je običajno prisotna znotraj tovrstnih pobud, pogosto trdi, da je osvobojena načel, po katerih se je ravnala tako imenovana stara levica. Kot pravilno izpostavi Daniel Ben Said v svojem spisu o Leninovih organizacijskih načelih, gre tu ponovadi za površinske trditve o osvobojenosti od dušečih načel discipline demokratičnega centralizma. Ta pa v praksi povzročijo, da so razprave znotraj levičarskih skupin zvedene na različne forume za izmenjavo mnenj. Po takšni svobodni izmenavi mnenj, ki ne privede do nobene skupne odločitve, razpravo vsakdo zapusti tako, kot je vanjo vstopil. Manko dogovora pa povzroči tudi manko skupne izkušnje, preko katero bi bilo prihodnje mogoče graditi nove in boljše politike. Kljub temu, da se znotraj takšnih forumov lahko krešajo mnenja, zaradi pomankanja zavezujočih zaključkov, ki bi privedli do tega, da se kakšnega izmed njih preizkusi v praksi, nikoli ni mogoče ugotoviti, katero mnenje je bilo pravilno ali napačno. Ostanejo pač samo to, mnenje. Po našem prepričanju Ben Said pravilno nadaljuje, ko pravi, da socialistična politika brez partije, kakorkoli se ta že v praksi imenuje, ponavadi konča kot politika brez politike. Kot slepo sledenje spontanizmu družbenih gibanj, kot najslabše oblike elitistične avantgarde, ali pa celo kot popolna odpoved političnemu, v korist etike in estetike. Na podlagi teh in takšnih predpostavk je koristno podrobneje razmisliti o tem, kaj nam lahko pri teh vprašanjih ponudi izkušnja socialistične levice v preteklem stoletju.
predvsem izkušnja bolševiške partije in Leninova teorija prakse. V zvezi s temi vprašanji namreč tako v smeri njihovega zavračanja, kot v smeri njihove afirmacije, obstaja neznansko velika zmeda in površnost. V splošnem lahko rečemo, da je ta izjemno pomemben del zgodovine delovskega gibanja in socialistične politike še vedno crkneni konj, v katerega mimo grede brcne vsakokratni dežurni levičar. Edini, ki je od njega še hujši, je folklorni levičar. Revolucionar zveden na bojevito svoje fraze, ki te nam pači s tem, da ga v javnosti predstavlja kot nadaljevanje svoje pubertete in mu s tem jemljajo svojo resnost. Motiv tega referata je tako tudi in predvsem v tem, da pri obravnavi leninske politike spodbudi resnost in zrelost, ki ji pritičeta. Obravnava Lenina, njegovih spisov in politike je v nekem temeljnem smislu namreč neskončno kompleksno početje. Pri tem ne govorimo o kompleksnosti v smislu kakšne Hegelove znanosti logike, ampak v neki morda še bolj zagonetni kompleksnosti. Leninova teorija in praksa sta namreč tako globoko in intimno zvezana z zgodovinskim trenutkom, v katerem sta nastajala, da ga je brez tega absolutno nemogoče razumeti in iz njega nasilno delati neko ahistorično, abstraktno znanstveno teorijo. Ampak če gre za tako močno ukoreninjenost v nek specifičen zgodovinski moment, kaj, če sploh kaj, lahko Lenin danes pove nam? Odgovor je preprost, neskončno veliko. Vzrok je v tem, da se zaradi zgoraj izpostavljene svetovne krize kapitalizma tudi mi nahajamo v nekem podobnem zgodovinskem trenutku, ki terja in bo terjal podobno politiko. V nadaljevanju bomo tako poskušali v rokah držati oba konca verige, tako zgodovinskega kot teoretskega, oba pa bosta v službi politične sinteze. Ne glede na rečeno, se vseeno zdi, da mora danes vsakdo, ki poskuša resno govoriti o leninizmu in bolševikih, čutiti neko zadrego in ponuditi neko razlago. Mar ni od Lenina le še korak do Stalina? Kako nesmiselno je to početje, v svojih spominih revolucionarja najlepše povzame Viktor Serš, ki zapiše. Pogosto govori o tem, da je bil virus stalinizma v bolševizmu že od samega začetka. Temu ne ugovarjam. Vendar je bolševizem vseboval tudi številne druge viruse, celo množico virusov. In tisti, ki so preživeli entuzijazem prvih let zmagovite revolucije, tega ne bi smeli pozabiti. Suditi živega človeka po smrtnih virusih, ki jih je v njegovem truplu razkrila obdukcija in jih je morda v sebi nosil že od rojstva, je torej smiselno? Poskušajmo torej slediti tistim virusom, ki nas ne bodo pokončali in bi se jih bilo vredno nalesti tudi danes. Med pomembnejšimi je vprašanje države, ki se ga bomo na tem mestu lotili zgolj za ilustracijo tega, da je država ključno polje boja, ki se mu socialistična politika nikakor ne bi smela odpovedati. O tem mi so prepričani vsi in nekateri zagovarjajo, da svet lahko spreminjamo brez boja za oblast. Na to, da bi uporabili državno moč, sploh ne smemo pomisliti, nas prepričujejo. John Holloway, na primer, tako govori o tem, da je borba za državno oblast boj, v katerem smo nujno obsojeni na poraz. Ne, država se po svoji definiciji ne more zapostaviti kapitala, pravi. Že po svojem ustroju je po njegovem mnenju namreč narejena na način, da zagotavlja kar najbolj ugodne pogoje za čim večjo akumulacijo kapitala in njegovo čim večjo dobičkonosnost. Napram tovrstnemu eskapističnemu defetizmu, Michael Leibovitz pravilno poudarja, da je za izgradnjo socialistične družbe še posebej pomembno obvladovanje in preobrazba same države. Če nam ne bo uspelo državne moči iztrgati nadzoru kapitala, bo vsaka resnična grožnja kapitalizmu hitro uničena. Kapitalistična država je namreč ključna v podpori vseh sistemov, ki zagotavljajo nemoteno reprodukcijo kapitalističnih družbenih razmerij, vojske, policije, pravnega sistema, šolstva in tako naprej. In v času, ko je ogrožen kapital in njegovi predstavniki, brez pomišljanja v obrambo svojih interesov prežejo prav vsakega od naštetih podsistemov. Zato je, kot v komunističnem manifestu zapišeta že Marx in Engels, prvi korak proti uspešni revoluciji delavskega razreda v tem, da postane proletariat vladajoči razred, da zmaga v bitki za demokracijo. Z močjo države je mogoče, kot je poudaril Marx, družbeno misel preoblikovati v družbeno silo. V resnici je to tudi edini način za izgradnjo nove družbe svobodno povezanih producentov. Takšne spremembe ne bomo mogli doseči brez prenosa organiziranih družbenih sil, torej državne moči od kapitalistov k neposrednim producentom, torej delavcem. Marx je za razliko od Holloway razumel, da sveta ni mogoče spremeniti brez boja za oblast. A kot rečeno, takšno vprašanje, tako vprašanje države kot revolucije, sta na tem mestu za nas drugotnega pomena. In se jo bomo dotaknili predvsem skozi razmišljanje o sami partiji. Že tako lahko rečemo, da ima partija v tem smislu, tako kot rimski bog začetko in preobraz Janus, dva obraza.
enega, ki je usmerjen in mora delovati v preteklosti, torej znotraj meščanske države, in drugega, ki gleda v prihodnost, v čas njene odprave, torej proti revoluciji. Kot smo izpostavili že zgore, glede teh vprašanj danes znotraj levice veljajo številne pošalne in rokohitrske sodbe, ki prispevajo svoje k temu, da levica ni na ravni zgodovinske naloge, ki leži pred njo. O Leninu in leninizmu namreč veljajo številne zmotne predstave, ki delujejo kot lažni smerokaz, na katerem piše dead end, a če kdaj v resnično slepo ulico zavijamo takrat, ko se odpovemo resni obravnavi te zgodovine. Da glede teh vprašanj velja velika zmeda, bomo pokazali na enem Leninovih najslavnejših spisov, za katerega velja splošni konsens, da v njeni Lenin poda programska in organizacijska načela glede razvoja revolucionarne partije. Seveda govorimo o spisu Kaj storiti. Že 5 let po izidu tega pamfleta je sam Lenin poudaril, da je temeljna napaka, ki jo ljudje delajo pri njegovi obravnavi, ta, da ga trgajo iz posebnega zgodovinskega konteksta, v katerem je bil napisan. Iz specifičnega obdobja v partijskem zgodovinskem razvoju, ki je bil, tako Lenin, že zdavnaj presežen. Kljub temu pa ima Kaj storiti zelo glasen status kot veliki programski tekst, v katerem so razgrnjena vsa programska načela Leninovega razumevanja tega, kar bi partija morala biti. Po besedah enega izmed ameriških strokovnjakov za Sovjetsko zvezo, naj bi argument in barva tega spisa skozi in skozi prežemala vrednote in prepričanja sovjetskega sistema. Kljub njihovim razlikam naj bi bili stalnica tako pri Leninu, Stalinu kot Hruščev. A to ne bi moglo biti dlje od resnice. Lars Lee, na čigar izpeljavo se bomo naslonili v nadaljevanju, v svojem izčrpnem in avtoritativnem delu Lenin Rediscovered What is to be done in context predstavi povsem drugačno podobo tako Lenina kot samega spisa. Po njegovem prepričanju je to spis, ki bi moral po svoji kompleksnosti prestrašiti strokovnjaka, namesto tega pa se postavlja kot besedilo primerno za začetnika, ki se želi spoznati z načeli leninizma. Lee nam v svoji obsežni študiji ponudi izjemno podrobno kontekstualizacijo, tako zgodovinskih kot političnih okoliščin, v katerih je nastajal sam pamflet. Zelo podrobno nam oriše celotno krajino vseh tistih socialistov in socialističnih časopisov, naprimer Delavska stvar, Delavska misel, proti katerim Lenin polemizira. Ne nazadnje ponudi celo svoj prevod samega spisa in preko podrobne analize določenih pojmov, ki infundirajo v njem, pokaže, da je potreben res izjemen napor, da se pridemo skozi vse interpretativne zmote, ki so se nabrali v zadnjih 10 letih. Že zelo glasni izraz spontanost v resnici pri Leninu nikakor nima iste konotacije kot pri nas. Temveč se giblje med 6 različnimi pomeni. A toliko zgolj za ilustracijo. Nas bo na tem mestu zanimala izključno politična kontekstualizacija samega spisa. Temeljna predpostavka, na kateri gradi Lee, je ta, da je bil Lenin skozi in skozi Erfurtovec. A kaj to pomeni? V nemškem mestu Erfurt je imela nemška socialdemokratska stranka SPD leta 1891 kongres, na katerem so proslavili zmago nad Bismarckovimi antisocialističnimi zakoni in na njem sprejeli nov program. Erfurtovec je zato nekdo, ki sprejema SPD kot model partije, erfurtski program kot avtoritativno napodilo glede uvajanja socialdemokratskih politik, ter se hkrati zavezuje politični misli Karla Kautskega, ki je bil ena glavnih intelektualnih sil v osnovanju tega programa. Na vseh ravneh je bil Lenin strastni erfurtovec. Lenina sicer pogosto slikajo kot nekoga, ki je ruske aktiviste prepričeval, da množično demokratično gibanje, podobno temu na Zahodu, pod carsko represijo ni mogoče. Vendar nihče v resnici ni bil tako zelo naiven. Vsi so se zavedali, da bi bila polna uveljavitev erfurtskih načel socialdemokratske partije mogoče šele po padcu carizma. Resnična razprava se je zato vrtela okrog vprašanja, ali in v kolikšni meri so tovrstna načela sploh primerna za rusko stvarnost. Je karkoli, kar bi spominjalo na množično gibanje v takšnih pogojih, sploh mogoče? Pritrdilni odgovor na to vprašanje je predpostavljal več zelo pogumnih predpostavk glede zmožnosti aktivistov v Eligali, da zgradijo in vzdržujejo vse državno politično organizacijo, ki bo sposobna tako pognati korenine v delavskih vrstah, kot se hkrati izogniti uničenju strani carske policije. Kljub temu, da se je ta razprava z razvojem ruske socialdemokracije spreminjala, pozicija Lenina ostaja konsistentna in je ni težko zaslediti. Vedno in povsod je bil globoko prepričan, da je mogoče zgraditi množično socialdemokratsko gibanje. To pa je temeljilo na, kot rečeno, več herojskih predpostavkah. Tako glede stabilnosti teh ilegalnih organizacij, kot glede stalnega dotoka aktivistov v njihove vrste.
glede njihove pripadnosti stvari in zmožnosti, da se, kot rečeno, izognejo policiji in pa dobijo podporo in zaščito delavcev. Lenin je bil na stališču vseh teh predpostavk. Že samo dejstvo, da si prizadeval za dvig profesionalnosti med ilegalnimi aktivisti, nazorno kaže, da je globoko verjel, da so ti aktivisti tega sposobni in da se jim bo to dolgoročno obrestovalo. To pa nikakor ni bilo stališče, ki bi bilo v tistem času splošno razširjeno. Napram tej podobi se je v praksi oblikovala učbeniška interpretacija spisa Kaj storiti. Vsaj od sredine 50-ih let prejšnjega stoletja naprej so se namreč začele pojavljati interpretacije, ki so našle svoje mesto v učbenikih in ta tekst posledično tudi interpretativno kanonizirale. Te interpretacije se osredotočajo na dva ali tri tako imenovane zelo glasne odstavke, ki jih nato neskončnokrat reciklirajo in preko tega reproducirajo popačeno podobo leninizma. Akademski zagovorniki učbeniške interpretacije, naprimer Robert Service, Richard Pipes, se praviloma osredotočajo na različne vidike revolucionarnega in delavskega gibanja v času, ko je nastajal Leninov pamflet. V njihovih analizah Kaj storiti igra nekakšno dvoumno vlogo. Po eni strani nobeden teh avtorjev ne ponudi izčrpne analize samega spisa, po drugi strani pa ta pamflet z njihovega gledišča ponuja celotno narativno strukturo njihovih analiz. V in skozi Kaj storiti se po njihovem mnenju Lenin prvič pokaže za to, kar v resnici je in kot nekakšen čarovnik iz nič ustvari načela bolševiške partije. Druga struja, ki se pojavi nekoliko kasneje, vključuje marksiste trockistične provenjence, naprimer Tonya Cliffa, Johna Molyneuxa in Paul LeBlanca. Ti avtori so pisali tako z vidika napada na zgorne, uveljavljene učbeniške interpretacije, kot z vidika tega, da bi leninska načela približali samim aktivistom in gibanjem svojega časa. Do Lenina imajo ti pisci sicer zelo naklonjen, a ne pa vsem nekritičen odnos. A kljub razlikam med njimi in zgoraj navedeno skupino akademikov, po prepričanju Larsa Lea med njimi vseeno ostaja tako močna interpretacijska sorodnost, da je tudi trockiste mogoče označiti za zagovornike učbeniške interpretacije. Zanje je značilna argumentacija v duhu, ja, Kaj storiti res izraža nezaupanje do delavcev, poudarja vlogo intelektualcev in tako naprej, pa vendar, Lenin je imel prav, čeprav je bil malo enostranski. In Lenin je kasneje svoje poglede močno spremenil. Učbeniška interpretacija akademikov ni tako prizanesljiva. Po njihovem prepričanju je Kaj storiti globoka programska in organizacijska inovacija, nekakšna ustanovna listina bolševizma in hkrati s tem izvor stalinizma. Kljub njunim razlikam se akademska in aktivistična interpretacija strinjata o tem, da je Lenin v tem spisu nehote dosegel originalni preboj na področju partijske organiziranosti. Izumil nov tip avantgardne partije, ki je dramatično prelomila z vsemi tradicijami zahodnega socializma. Razlika med akademiki in aktivisti je tu predvsem na ravni vrednotenja tega projekta. Akademiki zagovarjajo množične stranke po vzoru Zahoda, medtem ko jih aktivisti zavračajo, češ dodajajo prevelik poudarek predstavništvu in so premalo revolucionarni. Obe interpretacije se strinjata tudi glede osrednje vloge, ki naj bi jo v Leninem spisu igrala opredelitev spontanosti in zavesti delavskega razreda. Aktivisti se tu znajdejo v zadregi in zatrdijo, da je Lenin svoje predpostavke na podlagi kasnejših izkušenj spremenil in se zavedal, da so pretirano enostranske. Obe strani pa se naposled strinjata, da spis prežema skrb za delavski razred, ki sam na sebi ne more ničesar doseči. Vendar vse to ne bi moglo biti dlje od resnice. Lenin v Kaj storiti nikakor ne zavrne zahodnjaškega, natančneje erfurtskega modela socialdemokratske partije. Prav nasprotno, svojo zavezanost temu modelu potrjuje na vsakem koraku. Ja, Lenin vsekakor zagovarja avantgardno partijo. Ampak v tem ni nič skandaloznega, kaj šele novega. To je bilo splošno razumevanje tega, kakšno mora biti poslanstvo in naloga socialdemokracije v tistem času. To je bilo takrat celo tako samoumevno, da se v svojih odzivih na spis ob to ni obregnil noben recenzent. Kako je torej mogoče, da je prišlo do tako dramatičnega popačenja bistva tega spisa, ki sam na sebi ni nič pretresljivega, ampak zgolj v zgoščeni obliki izraža splošno prepričanje takratnih socialdemokracij? Zgodovinske korenine teh prepričanj je mogoče videti v polemičnih spisih dveh herojev aktivistične linije interpretacij, Trockega in Roze Luxemburg, ki sta z menševiki sodelovala v njihovi kritiki Lenina. Kritiki Leninovega spisa tako še danes radi navržajo nekaj citatov iz njunih spisov proti Leninu.
O relativni obskurnosti samega spisa pa sicer priča tudi dejstvo, da ga Nikolaj Buharin ni vključil v svoj ABC komunizma, kjer je sicer razbral druga pomembna Leninova dela. Status besedila, ki naj bi uvedlo partijo novega tipa, pa je Kaj storiti v resnici dobil šele po Stalinovi smrti, torej v sredini 50-ih let oziroma usporedno z vzponom akademskih interpretacij. V nadaljevanju si zato raje oglejmo, kaj je resnična vsebina in tradicija, v katero se svojim spisom opisuje Lenin. Engels v svoji knjigi Socializem, znanstveni in utopični, na slikovit način opiše zgodovinsko poklicanost delavskega razreda. Proletariat je razred, ki je poklican k dejanjem, natančneje razred, ki je poklican k velikim dejanjem. Naloga znanstvenega socializma ni samo v tem, da ozavesti to poklicanost, temveč tudi v tem, da skozi propagando in agitacijo zavest o tej poklicanosti tudi praktično udejanji. Znanstveni socializem zato proletariatu govori zgodbo o njem samem, o njegovi preteklosti in zgodovinskih pogojih, v katerih je nastal, o njegovi sedanjosti in izkoriščanju, ki ga trpi, ter o njegovi prihodnosti, torej o osvobajanju sveta. Ker je ta zgodba mišljena kot navdih za pripravo velikih dejanj, ki čakajo delavski razred, je njeno pripovedovanje predpogoj za osvobajanje sveta. V tem smislu je bila takrat splošno razširjena in sprejeta formula zgodovinske združitve, torej združitve socialistične politike na eni strani in delavskega gibanja na drugi. Šele skozi takšno združitev se bi lahko začelo resnično osvobajanje sveta. Socialdemokrati takratnega časa so namreč globoko verjeli, da je socializem neizbežna zgodovinska nujnost in nezamisljiva tragedija bi bila, če se ne bi udejanjil. Kljub njegovi neizogibnosti se za njegovo udejanje je zato potrebno truditi na vsakem koraku, izkoristiti vsako priložnost, ki je na voljo. V tem duhu sta Marx in Engels nemški socialdemokraciji svetovala, da morajo izkoristiti prav vse mogoče volitve, tudi če ne obstaja nikakršne možnosti, da bi bili v resnici izvoljeni. Kljub temu morajo delavci na kandidatne liste postaviti svoje ljudi in na ta način ohraniti neodvisnost, prešteti svoje sile in javnosti vedno znova predstaviti svoje revolucionarne stališča. Vse to je bilo v skladu z načelom dolgega revolucionarnega razvoja, ki se ga je SPD v praksi držala do črke in bila pri tem fantastično uspešna. Ta stranka je imela na svojem vrhuncu namreč 2,5 milijona članov, 90 partijskih časopisov, ki so izhajali dnevno, skoraj 3000 plačanih funkcionarjev, 9000 predstavnikov po podeželskih občinskih upravah in tako naprej. Erfurtska načela, po katerih je delovala SPD in se jim je zapisal tudi Lenin, so tako sledeča. Že omenjena formula združitve in zgodovinska poklicanost delavskega razreda. Sledno je potrebno držiti do te stopnje, da je delavski razred v resnici sposoben bojevati razredni boj. Nadaljna erfurtska načela pa so partijski ideal, torej partija kot najbolj dovršena forma delavskega boja. Vodstvo delavskega razreda vseh naprednih in demokratičnih sil. Boj za politično svobodo. Delavska hegemonija in seveda internacionalizem. Zanimivo je, da glede hegemonije, ki jo danes večinoma pripisujemo Gramsciju in jo smatramo kot njegov izvirni doprinos k marksistični teoriji, velja poudariti, da je bila ta v Leninovi misli ukoreninjen že veliko pred Gramsčijem. Zanimiva pa je tudi sprememba naglasa, ki se zgodi. Kajti, če je pri Leninu hegemonija sredstvo proletariata, s katerim ta lahko doseže velika dejanja, Gramsci v njem vidi sredstvo buržoazije, ki nam prepričuje ta velika dejanja. V primerjavi z Gramsčijem, ki je izpostavil optimizem volje in pesimizem intelekta, Lenin tako verjame v oboje, tako v optimizem volje kot v optimizem intelekta. V tem smislu dobro in zgoščeno opredelitev takšne partije podaja Geoff Ellay. Po njegovih besedah gre za neodvisno množično delovsko partijo. Neodvisno, ker je organizirana ločeno od liberalnih koalicij. Množično, ker terja široko podporo in nenehno javno agitacijo. Delovsko, ker gre za razredno organizacijo in naposled partijo, ker gre za trajno, centralno organizirano, programsko usmerjeno vsedržavno delovanje. Ob tem pa je presenetljivo, da Ellay takšno koncepcijo zoprstavlja leninskemu oziroma erfurtskemu modelu partije, ko pa je izgore povedano ga povsem jasno, da je prav to tisti ideal, kateremu je stremel sam Lenin. Podobno kritiko, ki je v resnici obramba Lenina pred Leninom, najdemo tudi v knjigi Petra Hudisa, Marksov koncept alternative kapitalizma. Po Hudisovih besedah že Marx zavesti izkoriščenih, torej zavesti delovskega razreda, ne enači z revolucionarno teorijo. Slednja v vrstah množič namreč ne vznikne spontano, ampak je rezultat zahtevnega konceptualnega dela strani revolucionarnih teoretikov.
Revolucionarna teorija mora artikulirati in graditi na zavesti množic, vendar je ni mogoče zvesti na njo. Če bi ti dve preprosto sovpadali, tako Hudis, potem bi bilo Marksu ali komorkoli drugemu nemogoče razložiti objektivnost njihove subjektivne vloge teoretikov. Z drugimi besedami, razredna in subjektivna zavest, ki spontano vznikne na strani množic, je ključnega pomena, a kljub temu ne ustreza povsem revolucionarni teoriji, ki omogoča razkritje kompleksnih form in dinamike kapitalizma, kot tudi oblikovanje alternative samemu kapitalizmu. Kot smo pokazali zgore, Hudis tu ne govori o ničemer drugem kot o formuli združitve socializma in delovskega gibanja, ki je bil, kot rečeno, Lenin konsistentno in kar najgloblje zavezan. V svojem spisu Metodično k organizacijskemu vprašanju Georg Lukács na ta vprašanja v podobni maniri in v skladu z Leninovimi načeli ponuja kar najjasnejše opredelitve. Lukačeva izhodišna predpostavka je, da pri organizacijskem vprašanju ne gre za nekakšen tehnični problem, ampak je ta najpomembnejše intelektualno vprašanje same revolucije. Organizacijska forma, partija, je namreč forma posredovanja med teorijo in prakso. In prav takšno posredovanje je nujno potrebno, saj se, kot vidimo danes, razredna zavest proletariata ne razvije sočasno z objektivno ekonomsko krizo in v celotnem proletariatu na enak način. Nasprotno, veliki deli proletariata še naprej ostanejo pod duhovno vladavino buržoazije. Reakcija delovskega razreda, ki ni deležen posredovanja med teorijo in prakso, ki jo lahko dosežemo skozi formulo združitve, tako ostaja daleč za ostrino in intenzivnostjo same krize, ki jo doživljamo. To se danes potrjuje na vsakem koraku, se kot je vidno neoliberalizem še vedno ohranja, celo stopnjuje svojo ideološko hegemonijo. Vprašanje gibanja in stranke, predvsem pa odnosa med njima, se v trenutku vse bolj zaostrujoče krize svetovnega kapitalizma zato zastavlja s kar največjo nujnostjo. Jasno in poglobljeno razumevanje teh vprašanj je temeljnega pomena za uspešno politično prakso. Ob tem, da gre za vprašanje tako pomembnega reda, je potrebno priznati, da se v naših vrstah tega vprašanja do zdaj še nikoli nismo lotili na izčrpen in sistematičen način. Prav nasprotno, do temeljev našega socialističnega projekta smo se obnašali stihijsko in površinsko. Tistih nekaj drobcev, bolj artikuliranih izpeljav odnosov med stranko in gibanjem, pa trpi za določenimi usodnimi zmotami. V njih se skrivajo anarhistični in liberalni odkloni, proti katerim je potrebno ponuditi jasno socialistično razumevanje razmerja med stranko in gibanjem. V resnici je vprašanje o razmerju med gibanjem in stranko potrebno zavrniti. Kajte, če se ga zastavimo na ta način, je že v osnovi napačno. Ko govorimo o partiji, namreč ne moremo govoriti o nekakšni ločitvi med stranko in gibanjem. Partija je stranka gibanja. Njuno ločitev lahko predpostavijo samo liberalne politične teorije, ki v stranki vidijo organizacijo za uresničevanje interesov določene družbene skupine, torej interesov določenega dela vladajočega razreda, ki za svojo politiko ne potrebuje gibanja. Temveč mora za zadovoljevanje svojih kapitalskih in osebnih apetitov dobiti le delček državne oblasti. Takšne so pri nas vse parlamentarne stranke. Ne glede na njihove minimalne programske razlike, ostajajo stranke kapitala. Torej razredne stranke, ki za svoje delovanje in uresničevanje svojih politik ne potrebujejo gibanja. Takšne stranke socialisti ne potrebujemo in takšna socialistična stranka tudi ne more biti. Ločitev med stranko in gibanjem lahko utemeljimo tudi v anarhističnih in luksemburgističnih prepričanjih, ki zavračajo ali pa vsaj minimizirajo pomen strankarske politike in vse karte stavijo na gibanje. Podobno zavračanje je mogoče najti tudi v revizionizmu Edvarda Bernsteina, ki je zaradi svojega totalno mehanicističnega pogleda zavračal nujnost politične akcije in slepo verjel, da se bo zaradi železnih zakonov zgodovine kapitalizem naposled odpravil sam od sebe. Gibanje je vse, končni cilj nič, tako Bernstein. Za odpravo kapitalizma je tako potrebno biti le dovolj potrpežljiv in si vzeti čas. Ampak takšno čakanje zavračamo, saj očitno lahko čakamo neskončno dolgo. Kapital je naposled družbeno razmerje, ki je bil na neki točki v človeški zgodovini nasilno vzpostavljen in ga bo potrebno kot družbeno razmerje tudi odpraviti. A v tem ni nič neizbežnega in prav tu se kaže nujnost partijske organiziranosti, ki omogoča tisto politično formo, ki delovskemu razredu daje kar največjo koncentrirano moč v boju z vladajočim razredom. Serge, ki je bil sicer po prepričanju anarhist, sicer pa sopotnik oktobrske revolucije, kasneje zaposlen v Kominterni, nato pa kot član leve opozicije, kot eden redkih ušel s Stalinom in čistkam,
je v svojem neomajnem zagovoru partije še posebej povedan. V svojem spisu od Lenina do Stalina tako zapiše. Partija je videla, mislila in hotela za množice. Njena inteligenca in organizacija sta premagali njihovo šibkost. Brez partije množice ne bi bile nič več kot troj ljudi svoj glavi hoten in želja izgubljenih v množici brez dirigenta. Svojo neumorno propagando, s tem, ko je vedno govorila resnico, pa je partija delavce dvignila na njihove ozke individualne horizonte in jim razkrila široke možnosti zgodovine. Oziroma, kot na nekem drugem mestu zapiše Serge, s partijo, intelektom in voljo je mogoče delati zgodovino. V spisu Levičarstvo, otroška bolezen komunizma, napisanem leta 1920, torej v drugem letu obstoja Tretje internacionale oziroma Kominterne, v času, ko so številne njene članice svojim ultralevičarstvom poskušali dokazati, da so bolj bolševiški od bolševikov, je Lenin s pozivi k odpovedi partijski organizaciji in sodelovanju v buržoaznih parlamentih ostro obračunal. Lenin poudari, da je legalne oblike boja nenehno potrebno združevati z ilegalnimi in da se je potrebno udeleževati tudi reakcionarnih parlamentov in sodelovati tudi v drugih nazadnjaških ustanovah meščanske države. Vse institucije so polje boja. V vseh je mogoče in se moramo boriti za hegemonijo delavskega razreda. Nemškim tovarišem, ki so razglašali, da je parlamentarizem zgodovinsko preživel, je odvrnil. Da je to s propagandnega stališča sicer prav, a da je temeljno vprašanje, če se je parlamentarizem tudi politično preživel. Takole pravi. Za komuniste v Nemčiji se je parlamentarizem seveda politično preživel. Toda zadeva je prav v tem, da ne gre smatrati, kar se je preživelo za nas, da se je preživelo tudi za razred, preživelo tudi za množice. Prav tukaj zopet vidimo, da levičari ne znajo presojati, se ne znajo vesti kot stranka razreda, kot stranka množic. Lenin poudari, da je potrebno trezno presojati dejansko stopno zavednosti in pripravljenosti prav vsega razreda in ne le njegove komunistične avantgarde, prav vseh delovnih množic in ne le njenih naprednih elementov. In zaključi, dokler nista dovolj močni, da bi razgnali meščanski parlament in vse druge reakcionarne ustanove, morate delati v teh ustanovah, prav zato, ker so tam še delavci, ker jih sleparijo duhovniki in pritiska podeželska zaplankanost. Sicer vam grozi nevarnost, da postanete navadni gobezdači. Lenin je neizprosen do vseh tistih, ki bi radi preskočili težko nalogo izkoriščanja reakcionarnih parlamentov za revolucionarne namene. Hočete ustvariti novo družbo, pa se bojite težav pri ustvarjanju dobre parlamentarne frakcije iz prepričanih zvestih junaških komunistov v reakcionarnem parlamentu. Mar ni to otročarija? O tem, da mora imeti partija jasno profilirano razredno stališče, je bil jasen tudi Engels, ko je kritiziral strankarski položaj v takratni Angliji. Nobena demokratična stranka ne more imeti učinkovitega uspeha, če ne bo delavska stranka z izrazitim razrednim značajem. Vse drugo, tako Engels, je sektaštvo in sleparstvo. Že pred tem pa sta skupaj z Marksom v cirkularnem pismu Beblu, Liebknechtu, Brakeju in drugim voditeljem nemške socialdemokracije močno kritizirala poskuse umilitve in odpovedi razrednemu boju v strankarskem programu. Takšna odpoved je lahko samo odpoved na škodo proletariata. Ob tem ni potrebno poudarjati, da tudi Marx in Engels nista dvomila v nujnost partijske organiziranosti, zakaj bi sicer sploh pisala manifest komunistične partije. Sodelovanje v parlamentu tako Marx kot Engels niti Lenin niso zavračali. Nasprotno, v tem boju so vsi videli možnost za širitev hegemonije delavskega razreda in priprave na revolucionarni prevrat. Tisto, kar pa so vsi trije kategorično zavračali, pa je bila politika sporazumaštva, razrednih kompromisov, torej vseh tistih eufemizmov, pod katerimi se skriva izdaja delavskega razreda. Pozivov k enotnosti, pod katerimi se skrivajo isti politični vzgibi, ne manjka tudi danes. Potrebno jih je radikalno zavrniti. Enotnost je mogoče izključno na jasnih programskih stališčih in tu so bili bolševiki vedno konsistentni. Pri tem ne gre za kakšno načelno vprašanje, temveč za prvovrstno vprašanje enotnosti politične akcije. In to dokazuje tudi primer iz časa ruske državljanske vojne. Časa, v katerem so se bolševiki morali boriti proti 14. vojskam. Zmagali so predvsem zaradi svoje enotne ideologije. Primeri iz belogardistične strani pa močno odzvanjajo tudi današnje pozive k enotnosti in priseganju razlik. Ne, v razredni družbi razlike vedno so in vedno bodo realne. Materialne razlike.
Oblast se še predobro zaveda, da skozi njihovo brisanje homogenizira svoje razredno gospodstvo. Naprimer, v času vojne govori o tem, da se moramo za domovino vsi žrtvovati. Po padcu carja Nikolaja je bil takšen primer začasna vlada Kerenskega. Rezultat tovrstne ignorance pa je tudi politična nepismenost na nižji ravni. Ko navadni ljudje terjajo poenotenje in zaradi tovrstne propagande, ki bliže realne razredne razlike, ne vidijo, da je tovrstno poenotenje instrument in korist njihovih zatiralcev. Vprašanje politične pismenosti je v tem smislu vprašanje zrelosti razredne zavesti. Fantastična ilustracija tega spravaštva je sanjarjenje belogardističnega generala Denikina, ki je v času dejanja državljanske vojne fantaziral o enotni, veliki in nedeljivi Rusiji, v kateri bi vse nacionalnosti in razredi živeli v harmoniji. Ni pomembno, ali ste na levi ali na desni, govoril Denikin. Ljubite našo domovino in nam jo pomagajte rešiti. Ni potrebno izgubljati besed in pokazati, kdo so dediči takšne belogardistične mentalitete, danes pa čeprav se skrivajo za levičarskimi floskulami. Beli niso hoteli nikakršnih socialnih sprememb, zavestno in zvesto so bili sile reakcije. Kljub izjemni mednarodni podpori je zato nikoli ni uspelo prepričati kritične mase ruskega proletariata, vojske in kmetov. Ozemlja, ki so jih zasedli, beli so imenovali okupirani teritoriji, ne pa osvobojena ozemlja. Njihove prebivalstvo pa so obravnavali kot podjarmljene sovražnike. Na strani belih je bil politični paradoks. Navzven so se poskušali predstavljati kot osvobodilna vojska, ki jo združuje izključno dobrobit Rusije in je v tem smislu izpraznjena vsakašne ideologije, navznotraj pa so jih vsakeč znova razklala proti sloju med monarhisti, kadeti, socialističnimi revolucionarji, kozaki, pa tudi povsem navadnimi banditi in vojnimi pustolovci. Zaradi teh različnih ideoloških protislovi med belimi tudi lažnega ideološkega poenotenja ni bilo mogoče doseči. Rdeči so se enostavno pokazali kot tisti, ki vedo, kaj delajo, kot tisti, ki to, kar govorijo, potrjujejo tudi v praksi. Med Volgo in Pacifikom je tako obstajalo 19 belih vlad, medtem ko so imeli bolševiki samo eno. Predvsem pa na njihovi strani res ni bilo rusko ljudstvo. Proti belogardističnem generalu Kolčaku, ki je bil vrhovni vodja Sibirije, so se oblikovali številne vojske rdečih partizanov, ki so imeli podporo v več 100 sibirskih vaseh. Nek belogardistični oficir je takrat poročal, njihovo sovraštvo je strašno, proti nam se borijo tudi ženske in 12-letni otroci. Za razliko od belogardistov so se bolševiki zavedali Klausovicove maksime, da je vojna nadaljevanje politike z drugimi sredstvi in v vojni videli tudi in predvsem politično vprašanje. Trockemu, ki me lahko tako pred kot po oktobrski revoluciji očitamo politično nestanovitno, je potrebno priznati, da se je v letih državljanske vojne izkazal za genialnega arhitekta Rdeče armade. Proti vsem pričakovanjem mu je uspelo iz praktično ničesar ustvariti mogočno silo, ki je naposled eno za drugo porazila vseh 14 sovražnih vojska. Serge nam naslika je enkraten opis vlaka, znamenitega vlaka, s katerim je Trocki drvel od enega kriznega zarišča do drugega. Vlak predsednika revolucionarnega vojaškega soveta je bil opremljen z vrhunskimi vozili, administrativnim osebjem, sodiščem, propagandno, tiskarno, sanitarnim osebjem, strokovnjaki za inženirstvo, načrtovanje, ulične boje, artilerija. Vsi so bili prekaljeni v boju in posebej odbrani za to posebno nalogo. Vse je prižemalo vzajemno prijateljstvo in zaupanje. Vse je zavezovala stroga energična disciplina in zvestoba voditelju, ki so mi bili globoko predani. Oblečeni v črno usnje z rdečimi zvezdami na njihovih kapah so oddajali energijo in bili jedro odločne in učinkovite ekipe v službi organizatorja, ki je posredoval posod, kjer je bila nevarnost največja. Kasneje se Trocki spominjal, da je prav vlak v stotinah primerov služil kot tista zadnja lopata premoga, ki je poskrbel, da ogenj na fronti ni ugasnil. S tem pa že postaje jasno, da takrat, ko govorimo o partiji kot bojujoči se organizaciji delovskega razreda, nujno govorimo o posebnih partijskih kadrih. Ali kot je bilo že rečeno, revolucionari so ljudje posebnega kovanja. Vzemimo za primer propagandista. V nasprotju z današnjim slabšalnim prizvokom, ki ga propaganda nosi, je bil naziv propagandista v času klasične socialdemokracije naziv kar največje časti. To je bil partijski delavec izjemno široke izobrazbe, ki je bil sposoben na agitacijo zaradi svojega suverenega in podrobnega poznavanja, ki je bil sposoben kakršnekoli agitacije zaradi svojega suverenega in podrobnega poznavanja družbenih problemov.
Za razvoj tovrstnih kadrovskih organizacij pa je potrebna posebna disciplina. Oziroma, kot jasno zapiše Lukač, je disciplina komunistične partije brezpogojna vključitev celotne osebnosti vsakega člana v prakso gibanja. Edina možna pot za udejanjenje prave svobode, in sicer ne le za celoto, ki dobili šele s tako organizacijsko obliko vzvod za doseganje objektivnih družbenih predpostavk te svobode, ampak tudi za posameznika individua, za posameznega člana partije, ki je lahko le po tej poti koraka k realizaciji svobode tudi za samega sebe. V času oktobrske revolucije je bil največji kompliment, ki ga je bilo mogoče dati partijski delavki oziroma delavcu, če smo zanj ali zanjo rekli, da nima zasebnega življenja. Dobar. V Neue Rheinische Zeitung Marx zelo jasno zapiše, da v času splošnega blagostanja, zdaj gremo na razdelek revolucije, ki omogoča hiter razvoj produktivnih sil, kolikor je to pač mogoče znotraj buržoazne družbe, se pravi, da v obdobju takšnega splošnega blagostanja ne more biti govora o nobeni pravi revoluciji. Revolucija bo mogoča le kot rezultat nove krize. Temu diametralno nasprotno, torej reakcionarno stališče, zagovarja več danes vidnih intelektualcev. Naprimer Janis Varoufakis. Ta modruje takole. Kriza je huda stvar in delavski razred v njej močno trpi. To je slabo in nepravično. Ampak še slabše bi bilo in še več krivic bi se nagodilo, če bi danes pozivali k revolucionarnemu prevratu. Ne. Potrebno je počakati, da si kapitalizem spet opomore, takrat pa mu bomo zadali smrtni udarec. V tem je skritega veliko gnilega in s čimer bo slej ko prej potrebno jasno obračunati. Za zdaj pa se zadovoljimo z odgovorom, ki ga je podal Serge, ko so se v nekem krogu njegovi sogovorci na novice o oktobrski revoluciji odzvali, da revolucije ničemu ne služijo, da ne spreminjajo človeške narave in da slej ko prej pride do reakcije, ki vse spet postavi na svoje mesto. Zato oni že ne bodo marširali za revolucijo. Serge mi je odvrnil. V resnici ste vi tisti, ki ničemu ne služite. Ste konec verige, za nič več ne boste marširali, ker za vas sami ni vredno marširati. Ste produkt vse splošne degeneriranosti buržoazije, buržoaznih idej, samega delovskega razreda in anarhizma. Nazaj k stvari. Vprašanje reforme ali revolucije, ki se rado zastavlja v levičarskih krogih in čigar odgovor naj bi razkrivalo trdnost stališč posameznice ali posameznika, je v resnici povsem napačno. Je nekakšno marginalistično vprašanje, kot da bi lahko izbirali med tem, ali bi danes raje reformo ali revolucijo. Ne, če je vprašanje zastavljeno na takšen od konkretnih zgodovinskih okoliščin povsem otrgan način, je to prazna abstrakcija. Vse je treba motriti skozi aktualnost revolucije. Šele na tej osnovi je mogoče o revoluciji govoriti na racionalen način. Tudi tu je Lukač globoko zapopadel v bistvo Leninove misli in poudaril, da je vsako sprotno vprašanje potrebno obravnavati iz vidika njegove konkretne povezanosti z družbeno-zgodovinsko celoto. Kar pomeni, da vsako sprotno vprašanje dneva hkrati obravnavamo kot temeljni problem revolucije. Da ta aktualnost prevzema in določa vse naše delovanje. O tem pa na zelo jasen način piše že v izpostavljenem spisu Levičarstvo, otroška bolezen komunizma, tudi sam Lenin. Za revolucijo je nujno potrebno, da izkoriščevalci ne morejo več živeti in vladati po starem. Šele tedaj, ko spodne plasti nočejo več starega reda, zgornje plasti pa ne morejo več o starem, po starem, šele tedaj revolucija lahko zmaga. Ta resnica se da drugače povedati tudi takole. Revolucije ni mogoče brez splošne nacionalne krize, ki zajema izkoriščanje in izkoriščevalce. Za revolucijo je torej potrebno, prvič, doseči, da večina delavcev ali vsaj večina zavednih, mislečih, politično aktivnih delavcev popolnoma doume nujnost prevrata in je pripravljena iti zanj na smrt. Drugič, da vladajoči razredi preživljajo vladno krizo, ki priteguje v politiko celo najzaostalejše množice. Znamenje sleherne resnične revolucije, tako Lenin, je hitro podeseterjenje ali celo postoterjenje za politični boj zmožnih zastopnikov delovne in izkoriščene množice, ki je bila doslej apatična. Za Lenina to ni bila samo mrtva črka na papirju, temveč vodilo za živo politično prakso, kar se je potrdilo ob začetku Prve svetovne vojne. Takrat so samo štiri stranke med desetimi socialističnimi strankami sedmih vojskujočih se držel, in sicer neodvisna delavska stranka v Angliji, bolševiki in pod njihovim vplivom menševiška domska frakcija in srpska socialna demokracija bile doslednje v izpolnjevanju načel, ki so jih sprejeli na socialističnih kongresih
druge internacionale v Stuttgartu, Kopenhagnu in Baslu. Samo te stranke niso hotele svojih vlad v vojni moralno in politično podpreti. Ta dramatični preobrat v duhovnem in političnem življenju socialističnih strank je Lenin z vso pravičnostjo označil kot izdajo voditeljev druge internacionale. Kot v svoji odlični študiji revolucionarni idejni preobrat med prvo svetovno vojno analizira Marjan Britovšek, so se takrat skoraj vse socialistične stranke v vojskujočih se deželah izrekle za obrambo meščanske kapitalistične države. Obvezale so se, da opustijo razredni boj in da sprejmejo državljanski mir. Povezale so se z vladajočimi razredi in podprle vojno z vsemi svojimi silami, moralno in politično. Socialistične stranke večine vojskujočih dežel so se solidarizirale z imperialističnimi interesi svojih meščanskih vlad. Mednarodno razredno solidarnost proletariata je tako izrinila socialno-šovinistična ideologija. Rosa Luxemburg je takrat sarkastično pripomnila: proletarci vseh dežel, družite se v miru, v vojni pa si porežite vratove. Karel Kautsky pa je modroval: vsi imajo pravico in so dolžni braniti svojo domovino. Resnični internacionalizem je v tem, da priznavaš to pravico socialistom vseh narodov, uštevši tiste, ki se bojujejo z mojim narodom. Lenin je na to odgovoril: to ustudno razmišljanje je tako brezmejno prostaško norčevanje socializma, da bi nam najbolje odgovorili, če bi naročili medalje, ki bi imele na eni strani glavi Wilhelma II. In Nikolaja II., na drugi pa Plehanova in Kautskega. Resnični internacionalizem, le pogledajte, je v upravičevanju tega, da bi francoski delavci streljali na nemške, nemški pa na francoske, v imenu obrambe domovine. Erfurtskemu modelu, ki se mu je Kautsky in nemška socialdemokracija v kritičnem zgodovinskem trenutku odpovedala, ga v resnici izdala in s tem padla na preizkusu zgodovine, je Lenin ostal zvest. Pod gesli, da je najboljša vojna proti vojni revolucija, in geslom, da je imperialistično vojno potrebno preoblikovati v državljansko, je Leninu in bolševikom uspela prenova mednarodnega socialističnega gibanja in prva uspešna socialistična revolucija v človeški zgodovini. Hvala lepa. Hvala, Ene. Zdaj pa čas za vprašanja in komentarje iz publike. Martin. Ja, to je mikrofon. Mikrofon. A ja, to je ta. Ja. Aha, ok. Vse, da ste že kdo javi? Ja, zdaj si na lep način odgovoril, da sem v soboto zastavljeno vprašanje, tako da se prav lepo časovno poklapa. Veseli. Kjer je bil tu? Tiste, ki niso bili. Kaj ga biš povedal mogoče za kjer vprašanje? Za tiste, ki niso bili na dogodku. Aha, torej pač v soboto je imela iniciativa za demokratični socializem v upravni stavbi za Bežigradom predstavitev svojega programa. Tam sem po koncu tiste predstavitve nekako vprašal, pač za utemeljitev tega, da so si pač izbrali kakor reformistično pot, pač za boj proti kapitalizmu. Zdaj pač Anej teoretsko tudi z referatom odgovoril na to vprašanje. A boš ti zastavil vprašanje? Jaz. Yes. Sem dovolj govoril. V raznih tekstih o partiji revoluciji in podobno se na eni strani tudi govori o tej možnosti, da je nekak stranka fleksibilna, da je možnost kritike znotraj nje, in po drugi strani, da mora biti ta disciplina, da se mora vsi podrejati nekim recimo, splošnim načelom. Me samo zanima, kako ti vidiš, da bi bilo možno preprečiti, da to si ne nasprotuje. Da po eni strani je to zdaj neka trdna struktura, ki ima redno zaposlene, kako se nekako nimajo zasebnega življenja in podobno, ne. In istočasno, da obstaja kritika, ker težko je, če je nekdo zaposlen, da istočasno kritizira. Ne vem, v Veliki Britaniji, kjer ima čisto Socialist Workers Parties, imajo ogromno problemov s tem. Čeprav sledijo zelo podobnim načelom, o katerih ti govoriš in ne znam, kaj misliš. Ja, jaz mislim, da
prav zadovoljivega odgovora na to vprašanje socialistična teorija in praksa še ni ponudila. Se pravi, strinjam se s tem, da gre za nek problem, na katerega bo še potrebno odgovarjati. Bolj povšalen odgovor bi bil seveda demokratični centralizem, se pravi praksa tega, da se pač skozi demokratično razpravo pride do nekega zaključka, ki se ga pa potem centralistično drži. Ampak tle se pravim, se mi zdi stvar še precej odprta, no? Ker mislim, do težave potem, o tem jaz danes v referatu nisem kaj veliko govoril, oziroma sploh ne, prav do vprašanj notranje partijske demokracije je prišlo predvsem v času po Leninovi smrti, ne? Takrat, ko so se potem začeli razvijati pač uradno sicer ne frakcije, ampak različni politični poli znotraj partije, ki so potem tekom nekih desetih let kulminirali v Stalinovem absolutizmu. Tako da lahko zgolj rečem, da je pač to ena od stvari, ki tudi mene zelo osebno matra in bom poskušal na enem naslednjih referatov se tega loviti. Mogoče bi jaz še poskusil nekaj dodati temu vprašanju. Ne? Torej, Socialist Workers Party je padla hkrati na obeh frontah. Ne? Hkrati na pomanjkanje discipline, ko so vodilni izkoristili svoj položaj za med drugim spolno nadlegovanje in hkrati na pomanjkanju kritike. Ne? Teda, moj odgovor na to vprašanje je bil, da ni enega brez drugega. Nekome, ko imamo dosledno demokracijo, komaj ko je v partiji uresničena popolna svoboda kritike, potem lahko zahtevamo disciplino in po drugi strani na tudi obratno vrata. Da. Mene pa zanima vaš komentar. Zasedil sem, da nekateri mislici pravijo, da pravzaprav to stoletje ne označuje več tisto, kar je prejšnja stoletja, se pravi razredni boj med delom in kapitalom, ampak med upniki in družniki. In da je to tista pravzaprav, kar razmejuje oblast pa ljudstvo. Kaj bi menite o tem? Ja, mislim, da to razmerje med upniki in dolžniki je samo neko prevedeno razmerje, ki že tako obstaja med delom in kapitalom. Ne? Mislim, sej problem delavca kot proletarca je seveda v osnovi ta, da je pač ločen od svojih, mislim, da je ločen od produkcijskih sredstv, da pač vedno znova more prideti nazaj k kapitalistu, vedno znova prodajati svojo delovno silo, vedno znova mu je v tem smislu nekako zadolžen. Tako da to vprašanje se mi zdi se zelo velikrat pojavlja. Ali je svet 19. stoletja ali pa zgodnega 20. stoletja, se pravi svet Marksa in Lenina, res svet, ki nas lahko še danes živo nagovarja. In mislim, da je bilo precej očitno najprej iz tega, kar sem govoril, da je velika škoda, če pač teh politik in teorij ne jemljamo resno. Zdi se mi pa res predvsem, mislim, tle lahko mogoče čisto neko svojo izkušnjo delim, ne vem, ko sem recimo kakšnih 5-7 let nazaj prav te podobne tekste, predvsem Lenina, so se mi zdeli pač tako zelo anahronistični, zelo zaprašeni, mislim, me niso živo nagovarjali. In v tem smislu se mi res zdi, da so pač res tako zgodovinsko nabiti, ko jih pa pač danes v roke vzamem, mi pa veliko bolj živo govorijo in si upam trditi, da pač tle ne gre samo za nek moj oseben sentiment, ampak za neko strukturno zadevo, no? Da pač v časih blagostanja, kakor pač Marks, ko smo ga navedli, reče, revolucija, lahko o njej govorimo samo na ravni neke fraze. Ne? Mislim, revolucija takrat v času blagostanja kapitalizma pač ni aktualna. Zdaj v časih krize pa postaja počasi aktualna. Ne? Ja, definitivno neko zanimivo branje, interpretacija in verjetno tudi neki precept, ki ga imate preveč gibanje v stran, ki se
čuti iz tega, ne rabim se nekako blefirati. Ne. Zdaj v bistvu tudi seveda neka vrzel, kot sam praviš, če sem te pravilno razumel, med teoretiki revolucije, dajmo tako reč, kako te pojebili ste, ne, in med tem, kako proletarizirati delovstvo. Ne vem, če se strinjamo s tem. Zdaj, prihajam biti na drugega konca, verjetno v Mariboru, s takim referatom bi te vun nesel, to čisto dobro namerno, ne, kako premisliti neko... Dvomi, da se celo da to vrzel čist zapreti, veš, ampak kako v tistem grdem diskurzu bi rekel, oziroma, ko se prodajam za denar, ko rečejo deklice z ministrstva, kako se skomunicirati, ne. Skratka, te imam verjetno Lukač prav, ne. Pomembnost organizacije kot take, ne. Kaj je dobro, star krdec pa malo podičeva pohati, veš, kako ne boš zapadl prej v diskurs menedžiranja, ne. Vse živo bomo zmenedžirali, ne. In kako pa ne boš skozi delovanje v parlamentu zapadl v kaj? Neko reakcionarnost, ne. Veš, se nekdo bi lahko rekel, dobro, gledaj se to, kar Anej govori, mogoče pa Janša ni podalič od tega, ne. Veš, če sem malo ciničen, ne, mogoče pa bere gledaj, ne, ne vem, neko ne gleda sončni zapad, ne. Dobro, jaz sem v ustavu, ne, bo pa še eno, oziroma dve provokativne vprašanje, ne, če, rekel si, da je bil to partijski referat, če te strogo partijsko gledamo, ne, kdo od vas tukaj se pripravljam odreči zasebnega življenja, ne, in neko bolj radikalno vprašanje, kdo od vas tukaj je pripravljen žrtvovati življenje za revolucijo. Zdaj bi se ustavil, hvala. Ja, hvala. Zdaj, če Janša ni daleč od tega, kar sem tle govoril... A, malo sem se kjetil. Simpatično. Ja, kaj pa vem, mislim, delo že zdaj pač, delokrog inicijative se že zdaj močno zažira v zasebno življenje marsikoga od nas in ga intenzivno briše, tako da te nevarnosti, da se mu ne bi odpovedovali po mojem dni. Zdaj ja, kako v bistvu, če prideš v neko to buržoazno formo, v meščanski parlament, ki ima pač neko svojo logiko, mislim, ti lahko si pač tam nek težak orator in nagovarjaš javnost in svoje soparlamentarce, ampak pač ja, real politika, dajmo se zdaj zmeniti, ne. In to so pač nenehni preizkusi, ne. Recimo, ne vem, nemška socialdemokracija, ki sem jo pač poskušal orisati, da je bila pač neka fantastična organizacijska forma in tukaj se mi zdi, da Lars Ali je res ta zanimiv preboj na prebojna interpretacija, ki pokaže, da tisto, kar je Lenin zameril Kautskemu, je, da se je pač Kautski samim v sebi odpovedal. Da se je tistemu, kar je pač nemška socialdemokracija čez celotno 19. stoletje govorila, s tem navdihovala tudi Lenina in bolševike, da se je v tem ključnem momentu, v tem zgodovinskem preizkusu, je vse to izdala. Pač, njihovi poslanci so glasovali za vojne kredite. Tako da, ne vem, rekli pa smo, da neke štiri druge stranke pa niso, ne. Tako da, tle se mi zdi, da težko rečemo, kako to izgotoviti, ampak v vsakem primeru pač mora tle res to biti partija, se pravi, ne samo ta klasična meščanska stranka, ampak pač stranka gibanje. In zdi se mi, tle sem lahko tudi do neke mere samokritičen, ne samo do sebe, ampak pač do našega projekta, da pač pot, ki je pred nami, je še izredno dolga. Ne. Mislim, mi vsi, ki smo pač aktivni v inicijativi, imamo pač neko bolj teoretsko, akademsko zaledje, z marksizmom, socializmom smo se zdaj predvsem na tej ravni ukvarjali. Zdaj pa pač ključno vprašanje, kako to precej kompleksno, abstraktno teorijo v ne obče razumljiv jezik prevajati. Ne, ker ja, meni je seveda jasno, da če pridem z nekim abstraktnim marksističnim referatom v neko mariborsko tovarno, ja, če ima vun nesel, bo še v redu, če nam še kaj hužbe se mi zgodila, ne. Tako da, tle so pač te veščine propagandizma, agitacije in mislim, da prav teh veščin se lahko čez to historiografijo socialistične politike, delavskega gibanja, da se jih lahko veliko naučimo, no.
da je res neznanska škoda, da se je Levica temu tako zelo odpovedala. Odpovedala se je pa po mojem temu čist zaradi neke fantazme tega, kaj naj bi se z zgodovinsko dinamiko kapitala dela. Tle se spet vračamo k temu, ali res še živimo v času kapitalizma kot takega, ali to temeljno protislovje med delom in kapitalom res obstaja. Ja, pač v času blagostanja se to do take mere lahko izbriše, lahko pride do nekih razrednih kompromisov, kapital reče, v redu, vse donosi so toliko visoki, bomo malo socialne države tudi tolerirali, ampak potem, ko pa pač nastop kriza, se pa pač ta zver ponovno pobesni in se pač pokaže v vsej surovosti. Potem so pa pač vrtci, bolnišnice, raziskovalni inštituti, univerze, pač neznosen strošek, gospodarstvo rabi kisik in pač varčevalni ukrepi, kot jih danes doživljamo. Ne, pa se mi zdi problematično to, što sem omenil, ko delovski razred prepriča, da je delovski razred, ne, in drugo prepriča, da je proletarijat. Jaz, ko gledam razliko med Mariborsko in Ljubljansko ostajo, se bi Ljubljansko ostajništvo bolj z delo, s tem opravim, mogoče ugotovitev dela vana bi srednjega sloja, da nismo srednji sloj. Možno. Zdaj, zanimivo vprašanje je, kdaj pride, kdaj se vsi ti momenti političarske stranke, zdaj gibanja izdajo ta svoja načela, Erfurtska in leninistična in tako dalje. Ne? Zdaj bi se opisalo en primer, to je vojni krediti 1914 in tako dalje. Potem se je to še večkrat ponavljalo. Ne? Recimo, v 70-ih komunistične partije, to so bile, ne vem, francosko, pa italijansko, recimo so imele vse. Imele so močno bazo v zelo militantnih sindikatih, ki so takrat počeli še kaj druzga, poleg tega maja študentskega maja 68, povedno so bile intelektualno zelo močne. In še par drugih stvari, skratka, ko je francosko komunistična partija še imala se eno stran z največjim številom formalnega članstva, pa pač se ponovno zgodila ta zadeva in tudi danes, recimo, če govorim o nekem tretjem valu socialističnih strank, se že pojavlja pomisliti glede Sirize, da zdaj pač zadeva ni več to, kar je bila leta 2008. Ponavadi se ponudi kot odgovor za vse te zgodovinske momente, pač da pride do birokratizacije. Stranka, pač recimo v stopu parlamenci pridobi neka sredstva, pride s tem specializacija, pridejo ljudje, ki se ločijo te svoje baze ljudstva in zadeva rata sam sebi na meni in začne izdati svoje prepričanje. To je neka interpretacija, po kateri se lahko strinjam. Vprašanje, ko bo v bistvu želel postati pa sledeče, zakaj desnica nima toliko težav s tem? Janša, ko je bil menjen, v resnici mesece si ga lahko vzamemo za zgled v eni zadevi. Če katera stranka v Sloveniji trenutno je še kolikor toliko povezana z ljudstvom, je to SDS. Pa če vsaj na nivoju organiziranja piknikov v raznih bolj provincialnih mestih. Če pogledamo globalno, recimo, stranke, ki so najuspešnejši v tem, so recimo Zlata Zora v Grčiji, ali pa Hezbolah, Fatah in podobno, in muslimanska bratovščina v islamskem svetu. Zdaj vprašanje je sledeče, zakaj ta nevarnost birokratizacije, specializacije se ne zgodi tudi na tem ideološko popolnoma nasprotnem koncu. Sploh, ko gre za stranke, ko bodo prej pridobile podporo kapitala, kot pa neki revolucionarni socialisti. Ja, mislim, tudi če se na strani kapitala zgodi ta birokratizacija, mislim, naposled seveda ni moteča, ni problematična, mislim, je pač business as usual, mislim, če zagovarjaš kapital, najbrž ni problem, če ga potem skozi to birokratizacijo v praksi še bolj uspešno zagovarjaš, tako da mislim, da je to pač res primarno problem nekih socialističnih strank. Zdaj, ti si omenil 70-ta leta, zdaj prav podrobno
se nisem, mislim, toliko intenzivno s tem do zdaj ukvarjal, bi pa nasplošno rekel takole. Mislim, največji preboj so pač socialistična gibanja dosegala res v nekih najbolj zaostrenih političnih razmerah, se pravi v razmerah vojne v resnici. Ne? Mislim, bolševiki v času prve svetovne vojne, Jugoslovanska komunistična partija v času druge svetovne, pa potem, ne vem, vietnamska vojna in tako naprej. Imamo tudi primere, letos smo obeležili 40. obletnico padca Allendeve vlade, kjer je pač socialistična alternativa prišla na oblast z demokratičnimi sredstvi. Ampak tam, ko smo pač tist primer analizirali, je pač postalo jasno, da je v takšnih razmerah za socialistično alternativo položaj neskončno teži. Se pravi, sooča se z nekimi političnimi razmeri, ker je kapital še zmeri močen, še zmeri pač normalno, vsakodnevno funkcionira in tako znotraj samega Čila, kot v smislu pač Južne Amerike, kot take, kot seveda predvsem Združene države Amerike, so pač uspešno zadušile ta socialističen poskus. Tako da mislim, da je to nek problem, s katerim se, pa mislim, da je tle Siriza neskončno manj radikalno odaljende, s katerim se zna predvsem tudi Siriza soočati, tudi če kot taka mogoče manj radikalna opcija na neki točki vendarle uspe prevzeti oblast v Grčiji. Če lahko sem jaz še eno repliko, in sicer na to primerjavo prej, ki je bila narejena med domnevno razliko med protesti v Mariboru na eni strani, ki bi najmanj bolj ali manj delo skrati protestiralo, na drugi strani pa v najbolj Ljubljani tako imeni srednji sloj protestira, če sem prav razumela. Pa glavno za to gre, da tudi, ko mi nagovarjamo delovski razred, da nagovarjamo hkrati s tem tudi tako imenovani srednji sloj, kaj oni vedele so. Mislim, nek sveda ne pristajamo na klasični diskus, pravi nagovarjanje zgolj industrijskega proletariata, vendar le smo priča deindustrializaciji. Ampak je če v tem, da se tudi srednji sloj, tako imenovan, da se tudi vi, ali kakorkoli, da se prepoznate, da te nalepke ne se zavezi, da pač tudi vi morate prodajati svoje delovno silo, da bi lahko živeli. Se pravi, mislim, ker srednji sloj, kot tako, kaj to spod pomeni, kaj znam, kaj, mislim, kako je bila zelo postavljena ta razlika? Nisem razumela, zakaj še dejansko razliko bi našlo. Ni to tako novo zgodbo, po Karcu v Firencah, ne, smo imeli oni, ki so šivali za papeže, pa smo ven živeli, pa oni, ki so šivali za rajo. Ne. Iz tega konteksta bi jaz rekel vzpostavitev srednjega sloja, tam bi se štekala. Ne. Ja. Se še odzvala? Ne. Še kaj komentara, vprašanje? A bi bilo grobo narediti zaključek, da če recimo se socializem v nekih nekritičnih razmerah težje vzpostavi, da lahko socializem tudi težje preživi potem, ko je že enkrat vzpostavil normalne razmere. Spravi potem, ko je pač izvedel neko revolucijo v pač težkih razmerah in pač vzpostavil normalne razmere. Je to pač pregroba izjava. Jaz mislim, da tle neki je resnice, mislim, če vzamemo primer Sovjetske zveze, ko pač beremo diskusije, ne vem, predvsem, ko so potekali znotraj kominterne, a ne, mislim, tam nenehno je bila ta stava Nemčija. Ne. Nemčija bo zdaj doživela revolucijo in potem bo tudi za nas vse lažje. Ne. Kot vemo, do te revolucije ni bilo, prav nasprotno, pač tragično je ta komunističen, socialističen potencial tam pogrnil. Tako da takrat se je pol v bistvu večina zanimivo to tezo socializmu v eni državi pripisuje Stalinu, v resnici je pa že prej v eni svojih knjig Buharin teoretsko artikuliral. Tako da, ko tako zelo specifično pogledamo, pol vidimo, da se je pač ta projekt takrat začel res močno notranje zavozdovati. Hkrati dosegel usupljive stvari, poslal prvega človeka v vesolje in podobno, tudi, ne vem, življenjski standard, ki so ga pač socialistični režimi dosegali, danes že postaje jasno, pa predvsem življenjske perspektive, da so bile neprimerno boljše, kot jih imamo danes, predvsem mladi. Ampak vendarle, ne, mislim, kot svetovni proces socializem še ni uspel in zato sploh o tem še naprej govorimo in se zanj borimo.